Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes vam bom povedala eno tako fajn informacijo. Mene je razveselila. In sicer se v Sloveniji na skrivni lokaciji, pazi, nahaja tako imenovana hišica ljubezni, ki je hišica, v Kopru se nahaja in tja ljudje hodijo po zalet. Ukvarjajo se z veliko različnimi zadevami, imajo celo ekipo, 6 jih je vse skupaj, 2 moška in 4 ženske strokovnjaki iz različnih področji in ljudem takole čez vikend dajo ta pravi zalet za življenje. In gre za nekaj, kar je nastajalo zelo dolgo časa, glede na to, da kar 6 oseb sodeluje pri tem. In danes sem ujela 3, pravzaprav vodjo projekta, psihoterapevtko in nasploh vse. Margarita, ti si strokovnjakinja za celostno obravnavo, kaj ne da? Tako je. Pa imaš veliko nazivov tudi v ozadju, skratka, same sposobne ženske danes v moji družbi. Dragica, mogoče, če midve začneva, hišica ljubezni, wow! Zakaj ravno v Sloveniji? Ja, Slovenija je dobra tržna niša, ne? V končni fazi je Slovenija srčna čakra, ne, Margareta, tle bi mogoče vedela, kaj več povedati. Skratka, hišica ljubezni odpira slovenska srca, v smislu čustev, inteligence, zdravja, antistresa, druženja kot takšnega, praktično pa odpiranja vsega. Mi smo ena ljubezen, vse deluje skozi našo ljubezen, vsak pa ima svoje področje, katerega je pač strokovnjak v tem smislu. Tako da ja, res pridejo k nam po pogum, strahove pustijo pri nas, mi jim pa damo malček zaleta za prvi korak, za naprej, za spremembe, da bo njihovo življenje seveda bolj kvalitetno, boljše, zadovoljivo in posledično bo tudi boljše ravnanje. Margarita, Dragica te je potunkala, da boš povedala, zakaj je to Slovenija, kaj je srčna čakra, kaj? Seveda, Slovenija kot taka je pravzaprav srčna čakra sveta in to je potrebno ozavestiti. Tako kot ima človeško bitje, osnovne čakre, energetska telesa, tako ima tudi Zemlja določena energetska področja. In zakaj je srčna čakra zato pomembna? Zelo pomembna, ker je dejansko vezana na energijo Sonca. In v tem trenutku smo pravzaprav v fazi prehoda. Zemlja gre proti Soncu in zaradi tega se v bistvu naša vibracija povečuje, kar sili naša fizična telesa spremembi. In zgolj kot celostna bitja lahko sledimo tem vibracijam. In v bistvu oziroma rdeča nit našega projekta je, da pravzaprav ozavestimo posameznike, da najprej v sebi prebodijo to zavest oziroma odprejo srca, da lahko funkcionirajo v kakršnikoli situaciji, s komerkoli in konec koncev tudi z svojim partnerjem. Eva, ti kot psihoterapevtka se pravzaprav ukvarjaš z tem, da greš skozi ta proces tudi čez tiste najpomembnejše pogovore, verjetno z ljudmi, ki pridejo na ta poseben vikend v hišico ljubezni. Ja, tako je, hvala lepa. Psihoterapija je pomembna zaradi tega, ker v odnosih preigravamo en cel kup bolečin in enih vzorcev, ki se jih ne zavedamo, in v eni taki skupini pride mnogo teh vzorcev na površje in jih lahko zelo dobro tam vidimo, z njimi delamo, z njimi pravzaprav jih spreminjamo. Hkrati pa imamo tudi ene take luštne delavnice in igro, ker verjamem, da čez igro veliko stvari lažje dojamemo, lažje spoznamo in tudi, ker je skupina, je to ena idealna priložnost, da pravzaprav med drugimi ljudmi napredujemo. Ne samo v ena na ena s terapevtom, ampak da pravzaprav smo takoj direktno v stiku še z drugimi in z okolico in lahko z njimi sprobavamo, kar smo se naučili, kar smo slišali, kar se je dotaknilo naših src. Wow, zanimivo. Dragica, malo tehničnih podatkov glede te hišice ljubezni, ki je na skrivni lokaciji v Kopru. To vsak vikend? Sem jaz to prav prebrala na vaši spletni strani? Tako je, vsak vikend, petek, sobota, nedelja. V petkih ponovadi pridajo, popoldan, odidejo ob nedeljah in so skupaj 24 ur na dan. Zelo je fascinantno to, da skupina kot taka ob vstopu začne dihati skupaj. Si pove svoje probleme, svoje težave, se odpira,
In s tem je že en del terapije narejena, ne. Jaz ne vem, če sklepam po sebi, jaz to pač prihaja iz mojega srca, a ne ta projekt. Ko sem bila jaz sama, ko sem obstala na mestu, sem si zamislila, kako bi bilo dobro iti nekam za en vikend, a ne, in tam dobiti vse na enem mestu, da ne rabiš hoditi, ne vem, psihiatru tam, psihologu tam, za zdravo prehrano tam, za učitelja plesa tam, se pravi, vse to je pa sestavni del, hišica ljubezni sestavlja v bistvu vse, a ne, in vse dobijo na enem mestu, poleg tega pa med sabo se družijo, si izmenjujejo mnenja, kar pa jaz mislim, da je neprecenljivo in ponovno pridejo ven kot preurejeni. Tako da občutki, jaz pravim, mi delujemo ne na besedah, ampak na občutkih, kar je pomembno. Ker ko se ti prvič zaljubiš, beseda ljubim te je, a občutek ljubezni ne pozabiš nikoli. Tako da mi delujemo na občutkih, spreminjamo občutke in potem posledično tudi prepričanja. Dragica, medtem, ko si ti govorila, smo mi gledali tudi posnetke. To zgleda kot en tak luksuzen rezort in v bistvu tudi je, ali kaj? Ja, lokacija je super, božanska energija tam, res je neverjetno za videti in za doživeti. Bi pa rada še dodala to, da gre za vikend brez tehnologije, brez telefonov, kar se mi zdi, da je res... Digital detox. Ja, da je res en tak odklop od zunanjega sveta, da res priješ tja se spočiti, odklopiti majčkeno to, ta bremena, kaj moraš drugim ljudem predstavljati, katero vlogo moraš nositi, kdo moraš biti, ampak da praktično res lahko priješ tja zaradi sebe in si tam to, kar si. Z vsemi stiskami, ki pridejo tudi na površje, ker nimaš stika z zunanjim svetom in smo tam ekipa, ki tudi te stiske prestrežemo. Margareta, kdo je še v vaši ekipi? Zdaj imamo psihoterapevtko, ti jim tudi pomagaš z takim celostnim pristopom. Kaj so tukaj odzadaj, kakšni pristopi oziroma kaj vse dejansko lahko ljudje tam pričakujejo? Dejansko, omenila sem človek kot take celostno bitje. Skozi življenje sem prihajala do različnih spoznanj in skozi različne tehnike dejansko na nek način iskala sama sebe. Vedno iščemo sami sebe, da v bistvu povežemo ta fizični in energetski del. In ta namen pač, jaz imam namen podeliti te tehnike z drugimi. Magične kretnje za vizualizacijo, meditacije, tehnika prizemljevanja, tehnike fizične aktivnosti, zdrava prehrana, zdrav način razmišljanja. Teorija 5 elementov, se pravi 5 elementov je baza v bistvu te osnovne matrice planeta Zemlje. In če je 5 elementov v soglasju, potem stvari funkcionirajo. Če se ravnotežje poruši, potem navzven so poplave, potresi, požari in tako naprej, isto je v človeškem telesu. In pravzaprav teh 5 elementov v sebi povezati, da dejansko najdemo pot iz sebe navzven. To je naš namen. Dragica, nekaj let je pravzaprav trajalo, da je ta projekt dozorel do te faze, da zdaj lahko 6 ljudi, ki so strokovnjaki iz različnih področij, sodelujejo skupaj. Res je. Dolga leta. Ampak vse prihaja iz srca, a ne? Ker dejansko vidimo, kam svet drvi. Kakšne stiske doživljajo ljudje, a ne? Da ne govorimo, ne vem, koliko je, mislim, statistično gledano, koliko je bolniškega staleža na splošno v Sloveniji, a ne? Koliko je farmacija, kako dobro dela. Mislim, zdaj, da ne bomo narobe razumela, ne? Daleč od tega. Ampak vse to ne bi bilo potrebno, če bi se ljudje malček bolj v sebi pogledala, ne? In mi pač damo en mali košček tega, da lahko pridejo k nam pa pogledajo vase, ker sicer to je zelo težko, a ne? Je pa dostopno vsem, a ne? In sama lokacija, ne, ko smo se prej pogovarjali, ne, zakaj smo izbrali tako. V bistvu je tudi ona izbrala nas, vse je prišlo z namenom, nič ni bilo treba narediti, a ne? Mislim... Prave stvari se pravzaprav v življenju zgodijo spontano in za njih se ni potrebno truditi. Ko se začnemo truditi, vklopimo energijo uma in takrat tisti pravi feeling, tista prava intuicija pravzaprav zgreši pravi cilj. Pridemo na isto mesto, po stranskih poteh pravzaprav. Ta hišica, ne, tako vsi smo ljubezni, zdaj pa če se osredotočimo malo na to hišico, ne, jaz sem vseb, ko je zorel ta projekt, zamišljala, da te osebe, ki pridejo, da se počutijo posebne. Posebne zase, se pravi, ta prostor jim da ta občutek, da so vredni dobrega življenja. Ne?
že sam objekt je takšen in energija pa sploh, ne, da ne govorim. Tako da zakaj ne? Zakaj en hotel, zakaj ene terme, mislim, ker se dosti izvaja teh programov, ne, posod jih zasledimo, ne, zakaj ne nekaj takšnega, ki pa ni vsak dan, ne? Ne jim to ostane tukaj notri, ne? Ne si zapomnijo to. Tako da, ja. Odlično. Ker vse, kar nas pravzaprav obdaja in vse, kar dejansko dajemo vase, od misli, od prehrane, od razpoloženjskih stanj in pa pravzaprav tudi okolica, vse to vpliva na našo fizično in energetsko strukturo in pravzaprav je zelo pomembno, kako izbiramo tehniko, kako izbiramo prostor, kaj vnašamo v sebe, kakšni so miselni koncepti. Ravno to nam kaže na tisti celostni princip, celostni potek našega dela oziroma aktivnosti Hišica ljubezni pravzaprav. Še za ekipo ste spraševala, pa bi še dodala, da Blaž Brudar bo na harmoniki sprejel goste in jih zapeljal en tak lep večer, da se bojo sprostili. Zraven bo plesalka Taja jih popeljala v bistvu v ta večer in jih majčkeno zmotivirala, da se premigajo, da začutijo ples, glasbo, energijo. In pa še Mitja je pa bivši odvisnik, ki je premagal to svojo zasvojenost od droge in zaradi tega bo svoje znanje delil v bistvu ne preko šolskih izkušenj, ampak preko življenjskih. To je tisto, kar je dejansko najbolj pomembno, kaj ne da? Ja, brez življenjskih izkušenj se ne da, ne. Povsod so, vsi imamo te izkušnje. Tako je, kaj? Vzponi in paci nas dejansko pripeljajo do tega, da to nihanje iz ene v drugo skrajno lego na nek način umirimo in pridemo v fazo zavestne prisotnosti oziroma, jaz pravim, zavestnega bivanja. Ker pretirano veselje, pretirano vzhičenje in pa potem pretirana slaba volja, to so dve skrajnosti, ki dejansko pravzaprav na nek način jemljajo največ energije. In če se naučimo v življenju v bistvu ustaviti nihalo in se postaviti nazaj v dvorano, jaz pravim pogledati film do konca, potem so vse stvari pravzaprav zelo enostavne. Krasno, odlično. Se pravi, Dragica, tudi za gurmane, videla sem fajn hrana, se tudi domača hrana, ne? So se ti cedile sline? Ja, zgledali čudovito. Ja, tudi drugače, tudi sicer je. Dobro, to je bilo kot prezentacija, ne, pustimo ostatnike smo pripravljali sami, malček smo imeli tudi pomoči, ampak sicer na programih načeloma kuhamo sami. Aha. To pa ravno zaradi tega, ker želimo kako bi rekla, del celostnega pristopa je prav tudi kuhinja je ljubezena, ne? Tudi kuhinja je ljubezena. Ja, nekdo, ki ne kuha, reče, ne bom tega delal, pa jaz to ne bi. Zakaj pa ne bi? Zakaj pa ne? Mogoče ti bo pa všeč, a ne? Nič ne silimo, daleč od tega, ampak gre se za druženje, zopet govorim. Tudi če kuhamo, pa pomivamo, nič hudega, ampak družimo se pa. In mogoče bo pa nekomu moči všeč čebulico rezati. In pravzaprav tudi pri pripravljanju hrane ta energija zavestne prisotnosti. Govorili smo o tem, da vse misli v bistvu gradijo strukture in prav tako tudi strukturo hrane. Zato je zelo pomembno, s kakšno energijo mi pripravljamo hrano, na kak način do hrane pristopamo, na kak način pojemo. Se pravi, spet so misli tu, s katerimi mi oblikujemo prostor, čas in situacijo, v kateri bomo. Eva, omenila si, da je eden izmed članov vašega programa tudi bivši odvisnik. Dobro, tukaj je bila droga, si rekla, v ozadju, ampak danes se mi zdi, da smo kar vsi polni nekih takih odvisnosti, ali je to čokolada, ali je to mogoče karkoli drugega. Je to naš način kompenzacije, bega? Ja, sigurno imamo ene stiske, ki jih ne znamo drugače razrešiti in jih potem probamo utopiti ali v alkoholu ali odnesti nekam stran z drogo. Sigurno, če ne bi imeli toliko teh močnih stisk, da bi lahko z njimi zdržali čustveno, ne, potem bi nekako ali se zjokali ali se pogovorili s prijateljem, ne bi rabili bežati od tega. Kadar je pa bolečina prehuda, pa začnemo iskati v tisti grozi, kaj bi nas lahko rešili. Tako da pri zasvojenosti gre za ene zelo hude stiske od zadaj in so rešljive. Dragica, predpostavljam, da bodo predvsem pari zahajali k vam.
Bi bilo dobro. Ja, res je. Za pare imamo pa pripravljen prav posebno posebna presenečenja. In sicer res nekaj takega, ki se drugače v normalnem življenju ne morejo privoščiti. Na vsake par urc pride 7 parov, zdaj da se vrnem nazaj, vsake par urc menjajo pare. Po noči ne, da ne bo pomote, samo čez dan, in menjajo. In potem lahko ugotovijo, kaj delajo narobe v partnerskem odnosu. Zakaj se z nekom lahko tako potrudijo, svojo ženo pa ne, ali obratno. Kakšen je ton glasu, na kakšen način se pogovarjajo z drugo osebo. In v 3 dneh jaz mislim, da lahko dosti izboljšajo svoj odnos oziroma ugotovijo, kaj mu dodati davek na dodano vrednost, da bo ta ljubezen večna. Eva, je to kakšna psihoterapevtska tehnika, zamenjevanje partnerja, pa to, jaz mislim, da to samo resničnostnih šovih delajo po svetu. Sigurno bojo to zelo intenzivne, močna čustva, ene take silne reakcije, da se pravzaprav spet poglobimo vase, da vidimo, kako res delujemo z eno osebo, kako z drugo osebo, koliko enih zamer se nabere v partnerstvu čez, 5 let odnosa, 10 let odnosa, 15 let odnosa, koliko že avtomatsko, ko vidiš svojega partnerja, rataš kar nevoljen in se začneš drugače obnašati, medtem ko drugo osebo, ki jo spoznaš, pa se z njo lahko čisto drugače obnašaš. In na koncu itak spoznamo, da če zbežimo iz enega odnosa in prijemo v drug odnos, da se tam začnejo preigravati iste vsebine. Ker te vsebine, ki jih mi nosimo, jih moramo mi razrešiti. In partnerski odnos nam je pravzaprav samo ogledalo, ki nam te vsebine razkrije, prikaže. In zato je pomembno, da ratamo lastni opazovalci. Dragica, rekli ste, da je to vaša srčna pravzaprav bila želja, ki se zdaj uresničila, iskrene čestitke pri tem. Kaj vas je temu tu gnalo? Kakšna osebna, lastna izkušnja, ste rekli prej, da obstaja nek kraj, kjer je to mogoče? Jaz bom tako rekla. V bistvu jaz sem že od nekdaj čutila, da sem z nekim namenom poslana. Od mladosti nekako nisem še vedela, kaj naj bi to bilo, tako da moja prva izkušnja oziroma lekcije so bile moji otroci. Oni so bili moji najboljši učitelji, en drugem učenci in učitelji. Skozi njih sem predelovala lekcije, zdaj so že malo bolj odrasli. Potem sem šla pa za svojo strastjo. Ugotovila sem, da je strast tista, ki te žene, požene kri po žilah. In sem v bistvu počela stvari, ki me osrečujejo, ki mi narišejo nasmeh na obraz, ki se zjočem. In ko sem začela slediti svojemu srcu, bom rekla, ne vem, po teh drobtinicah, ampak vmes je bilo zelo veliko ovinkov, ki so me pripeljali do takšne močne bolečine, ki v bistvu ti poči srce. In v enem trenutku, ko se je to zgodilo, sem jaz prišla v neko višjo zavest. In takrat se je meni, kot bi rekla, res mogoče tretje oko odprlo, ne vem, sicer nisem jaz iz tega, ampak tako sem se počutila. In jaz točno sem vedela, kaj je tisto, čemu sem tukaj, čemu sem poslana na to zemljo, da pomagam. Ker takrat jaz bi to rabila in tega ni bilo. Tako da jaz mislim, da bolečina je ljubezen, bolečina je izkušnja. No, evo, zdaj pa vsak vikend tam. Ja, evo, pa je to. Pa ne bo bolela, ne? Ja. Hvala vsem trem, da ste prišle, da ste zaupali to, kaj se dogaja v Sloveniji, to nas vsekakor zanima, tako da hvala lepa in veliko ljubezni v hišici, ljubezni predvsem tistih vzorcev, ki se bodo osvobodili in razrešili. Tako, ja, v Sloveniji se zares veliko dogaja na teh področjih, je pa res, da se vse skupaj začne z odločitvijo. Odločitvijo, da se začneš ukvarjati s sabo, s svojim odnosom, s svojo družino, ampak ja, v prvi vrsti sami s sabo. Otroci včasih zelo začutijo, da jim lahko pomagamo, pa so starši tisti, ki se ustrašijo. Jaz lahko povem, da me je najbolj v moji družini motilo, da smo živeli zelo zlagano življenje.